Tako da v bistvu smo pa dan začeli, ne? Sem Olja Mirković, delam pri Društvu zaveznikov mehkega pristanka, projekt dela za Romi v naselju, kjer delamo čez celo leto, izvajamo več projektov. En izmed projektov je tudi ta današnji, to je počitniška delavnica za romske otroke. Risali bomo pa danes, vsak bo narisal svojo hišo. Kako se bo reči hiša po romsko? Ker. Pa malo bomo otroki seznanili z materiali, z načini, slikanja, risanja, tehnika. Pa ima pa velika bolj. Moram je cel vsi bil. Letit. Kak? Letit. Lepo. Džukla. Na tem projektu smo se letos odločili delati eno, oziroma zbirati material za eno slikanico, ki bo, ko bo nastala prva dvojezična romsko-slovenska slikanica. V Sloveniji mislim pa, da tudi širše. Pojde mi napis, carič. Bomo torej strokovno odprli, ne? Upam, da nam bo šlo bojišto prvič. Ja, pri tem projektu sodelujejo prostovoljci, pri ostalih projektih pa ponavadi ne. Zdravo, jaz sem Staša, jaz sem veš, da sem prek Olje. Jaz sem se noga in tako sem tudi nekak sem prišla, ker je naša Olja pobudnica tega projekta se noga in jaz sem z njo. Kaj sem prišla sem, ko je Olja rekla, da moram drugač ne bi. V našem okolju zelo težko pridobiti prostovoljce za delo za Romi. Mislim, tisti ljudje, ki živijo v Ljubljani, ne, se mi to zdi mogoče malo egzotično. Ti najbolj veš, ja. Tretji projekt je Ciganski lonec, ki tudi poteka danes. To pa je prehranjevalna navada, ugotavljanje prehranjevalnih navad Romov. Uporabljamo materiale za kuhanje, podobne kot jih oni uporabljajo. Ne? To pa je veliko krompirja, veliko testenin. Tem materialom pa poskušamo nekako dodati več zelenjave, poskušamo zraven v delavnice vključiti tradicionalno romsko prehrano, kjer nam oni pokažejo, kako pripravljajo hrano na različne načine, v žerjavici, na ognju in tako. Ja, oni se skopljajo vodnjake. Ker če neče vodam nad oninom vodo, sem rekel, se bom pa sam zrekel. Pred lansko leto naredil in sem je sam plačil. Neče ne prekuhavamo, kar tako je pijemo. Samo ni pa dobro za pit, ker ni 20 metrov leje tam WC, ne? In to se ceje vse not. Zamo! Ja, če hikje nuna. A strči ko nuna. Jelenka, ja pa Anja harja, ne? Tukaj smo videli prej, da zbira se, v repu nabirate ta odpadni material, bakar, kovine, odpadne. Ja. Igrača romskega otroka je ponavadi zdaj že večkrat kolone, žoge, to je pa tudi vse. Ne?